Danes smo v Bistrici ob Dravi pripravili kulturni program ob dnevu žena, ob mednarodnem dnevu žena pravzaprav. Nastopili bodo bistriški tamburaši, ki so tudi pravzaprav dali idejno pobudo za ta kulturni program, ki neprekinjeno v Bistrici delujejo že 18 let. Nastopili bodo tudi recitatorji, kot gostje pa bodo danes zapele vokalna skupina Florentine. Florentine, 7 deklet, zato je današnji praznik za nas zelo pomemben, ker seveda tako kot vse ostale ženske na tem svetu podpiramo, si želimo in verjamemo v enakopravno žensk. In zato je danes tudi naš praznik. Zelo smo vesele, da smo bile povabljene na to prireditev, na tole čudovito prireditev, kjer lahko sodelujemo in danes še dodatno za svojim prepevanjem počastimo ta naš ženski praznik. Ženske si zaslužijo ta praznik zato, ker so one tiste, ki vodijo celi svet. Brez njih bi svet bil prazen in žalosten. Ker so pridne, ker kuhajo, pa skrbijo za družino. Ker brez njih enostavno ne gre, dobesedno, tak je. Da se emancipirajo, pa da se spomnimo na njih. Ženske si zaslužijo ta praznik, ker brez njih ne bi bilo nič. Rabimo jih vsaki dan od rojstva do smrti. Ja, žene si zaslužijo ta praznik, saj so nam vzor. So zelo močne osebe, ženske nam rodijo otroke, nam kuhajo, nam perejo, nas skrbijo za nas, za družino, tako da si zaradi tega tudi zaslužijo najbolj ta praznik. Mednarodni dan žena je ne samo priložnost, da se posvetimo ženskam, ki jo ima torej njeni vlogi, ki jo ima ženska v družini, v družbi nasploh, ampak da se posvetimo tudi praznovanju in ji namenimo tisto vlogo, ki si jo ženska zasluži in jo tudi mora imeti.